vdih, dvigni glavo, poglej naprej. Izdih, spusti roke dol ob telo. Vdih, odročiš, dvigneš roke gor, poglej gor. Izdih, se spustiš vse do dol, stisni se k sebi, utanasana. Vdih, poglej naprej, polovičen predklon, močen hrbet. Izdih, stopi nazaj v desko in se spustiš počasi, kontrolirano, vse do dol. Si na trebuhu. Stopala na nart, prepleti roke za hrbtom. Vdih, se dvigneš gor, poglej gor, šalambasana. Prsti se ne dotikajo sednih kosti. Izdih, dol. Položi dlani nazaj na podlago, vdih, se dvigneš v strešico. Izdih, začuti tvojo strešico, z dlanmi se odrini od podlage, močne napete ravne roke, pazduh obračaš eno proti drugi, prsni koš sili naprej, medtem ko popek sili nazaj not proti hrbtenici, sedne kosti potiskajo gor, kolena se hočejo ravnati, noge močne, aktivne in vrat poravnan s hrbtenico. Poglej naprej, vdih, stopi, skoči med dlani. Izdih, stisni se k sebi. Vdih, se dvigneš vse do gor, odročiš, poglej dlani. Izdih, roke dol. Vdih, dvigni roke gor, poglej nebo. Izdih, se spustiš vse do dol, stisni se k sebi, utanasana. Vdih, poglej naprej, močen hrbet. Izdih, stopi nazaj v desko in se spustiš vse do dol. Ko si dol, znova prepleti prstke za sabo. Vdih, se dvigneš gor, šalambasana, poglej gor. Izdih, dol. Položiš dlani na podlago, se dvigneš v strešico. Poglej naprej. Vdih, stopi, skoči med dlani. Izdih, se stisneš k sebi. Vdih, se dvigneš vse do gor, močen raven hrbet. Izdih, odročiš. Stopi stopali v širino bokov. Mera je približno 2 pesti, ki se dotikata. Pokrčiš kolena. Se skušaš s sednimi kostmi vse za stol, za tam, ki ga ni. Kolena potiskajo nazaj. Se primeš z dlanmi za komolce. Vdih. Stegneš s prstnim košem, pogledaš gor. Izdih, greš vse do dol. Vdih, roke se dvignejo, glava, prsni koš, trebuh, poglej gor. Izdih, trebuh, prsni koš, glava, dlani. Položi dlani na tla, stegni noge v kolenih. Izdih, stisni se k sebi, utanasana. Vdih, poglej naprej, položi dlani na podlago. Izdih, stopi z levo nogo nazaj in dol. Sprednja noga je pokrčena, levo dlan daš v ravni linijo z notranjo stranjo stopala na zunanji rob blazine. Dvigneš desno dlan gor, vdih. Začneš vrteti in krožič, greš nazaj z dlanjo za sabo. Vdih, gor, pogledaš roko. Izdih, nazaj, dol, začuti hrbet. Vdih,
gor, nagni se nazaj s prsnim košem, izdih, dol. Udih, roka gor, ostani tam. Stegnjena noga je močna, se odrivaš od podlage, z dlanjo, ki je na tleh, ne visiš na rami, poglej gor. S prsnim košem se obračaš proti steni in nazaj. Izdih, položiš dlan nazaj na podlago, odtle stopiš v desko in se spustiš z izdihom vse do dol. Prepleti dlani, udih, dvigni se gor, šalambasana. Izdih, dol. Položi dlani na podlago, se dvigneš z udihom v strešico. Izdih. Udih, dvigneš levo nogo nazaj in gor. Boki stanejo poravnani s podlago. Udih, jo nežno pripelješ naprej med dlani in postaviš na podlago. Pokrčiš sprednjo nogo, zadnja noga stegnjena, si na prstkih stopala in začneš krožiti. Udih, dvigneš levo roko gor in krožiš nazaj, izdih. Udih, gor, poglej dlan, izdih. Udih gor, izdih dol. Udih gor, stavi se tam. Odrivaj se od lanike na podlagi, stegnjena noga je močna. Nagni se nazaj, s prsnim košem se odpiraš gor. Še dva. Izdih, položiš dlan na podlago, tle stopiš v desko in se spustiš vse do dol. Prepleti dlani, udih, se dvigneš gor, močen hrbet, prsni koš sili naprej, gor in nazaj. Izdih, dol. Položiš dlani na podlago, udih, se dvigneš v strešico. Izdih. Poglej naprej. Udih, stopiš, skočiš med dlani, stopala daš takoj v širino bokov. Stih se stisneš k sebi, utanasana. Udih, pokrči kolena, primi se za komolce, se dvigneš gor s trupom. Izdih, dol, trebuh, prsni koš, glava, roke. Udih, lepo počasi, roke, glava, prsni koš, trebuh. Izdih, stegneš noge v kolenu, se dvigneš gor, odročiš tadasana. Stopala ostanejo v širini bokov. Udih, dvigni roke gor, se primeš za komolce, pokrčiš kolena. Izdih, greš vse do dol. Udih, se dvigneš gor, počasi. Izdih, dol, stegni noge, stisni se k sebi, utanasana. Udih, poglej naprej. Izdih, tokrat stopiš z desno nogo nazaj, stopalo na prskih. Dvigneš levo nogo, roko gor, udih, ostaneš tle. Poglej gor, nagni se nazaj, prsni koš se odpira gor, boki poravnani. Odrivaj se od dlani, od podlage, ne sediš na ramenih. Izdih, položiš dlan nazaj na podlago, tle stopiš v desko in se spustiš lepo počasi vse do dol. Prepleti prste, udih, šalambasana, močen hrbet, močne noge. Izdih, dol.
položiš dlani na podlago, vdih se dvigneš v strešico. Izdih. Vdih, dvigneš desno nogo nazaj in gor, stegni v koleno, poravnaj boke. Vdih, jo pripelji naprej med dlani in položi na podlago. Pokrči sprednjo nogo, zadnja noga je stegnjena. Vdih, dvigni desno roko gor, poglej gor, stani tle. Odpri prsni koš, nagni se nazaj. Močno telo, dihaj, stani tle. Še dva. Izdih, položiš dlan na podlago, tle stopiš v desko in se spustiš vse do dol. Odtle znova prepleteš dlani, vdih se dvigneš gor, šalambasana, poglej nebo. Izdih, dol. Položi dlani na podlago, vdih se dvigneš v strešico, stani tam. Poglej naprej. Vdih, stopi, skoči med dlani. Izdih, se stisneš k sebi. Poskrbi, da so stopala v širini bokov. Odtle pokrči kolena, se skušaš usest, se primeš za komolce. Vdih, dvigneš zgornji del trupa, poglej gor. Izdih, prvo gre dol trebuh, prsni koš, glava, roke. Vdih, dvigneš roke, glavo, prsni koš, trebuh, poglej dol. Izdih, stegneš noge v kolenu, se dvigneš, odročiš. Daš dlani v molitveni položaj, položaj molitve na prsnice, skloni glavo, dihaj, zapri oči, začuti telo. Začuti srce, naredi par vdihov in izdihov. Vdih, dvigni glavo, poglej naprej. Izdih, obrni se v desno in stegni desno nogo nazaj. Obrnjena si proti daljšemu robu blazine. Pete gledajo navzven, stopala gledajo navznotri, prski gledajo navznotri. Odročiš, stegneš roke proč od sebe, močne aktivne, vdih, jih dvigneš nad glavo, začuti raztek trupa. Izdih, se iz boka spustiš dol s stegnjenimi rokami. Ko si usporedno nad podlago, se ustaviš. Narediš izdih. Vdih, se dvigneš nazaj gor s stegnjenimi rokami. Izdih, nazaj dol, se ustaviš, ko si usporedna s trupom s podlago. Izdih, se spustiš vse do dol. Dej dlani pod medenico, greš v predklon. Noge so napete, močne. Stegna so močna, sednje kosti bežijo proti nebu, prsni koš potiskaš naprej, hoče iti mimo nog, spodaj. Ramena so proč od ušes, položaj je aktiven. Če ne moreš med stegnjenih nog, so lahko kolena pokrčena. Vdih, poglej naprej. Odtle daš lahko dlani roke v boke ali pa jih stegneš nad sabo in se z vdihom dvigneš vse do gor. Odročiš,
Vrneš desno stopalo proti zgornjemu robu blazine. Z izdihom se bomo spustili vse do dol v trikonasano, trikotnik. In dihaš. Prsni koš sili naprej in gor. Malenko se nagneš nazaj s trupom. Noge močne, aktivne, če gre rama nad ramo. Odtle z izdihom pokrčiš desno nogo. Daš desno dlan na podlago. Dvigneš levo roko in jo spustiš dol ob uho. Z izdihom podaljšan trikotnik. Sednje kosti gledajo nazaj. Začuti razteg v zgornjem delu trupa. In dihaj. Udih se odtle, dvigneš vse do gor, bojevnik 2. Poglej mimo desne dlani, potopi se niže z medenico. Desno koleno potiska navzven, odrivaj se od levega stopala, leva noga močna napeta, si pokončna, močna. Izdih, stegneš desno nogo. Se zopet obrneš trupom proti daljšemu robu blazine. Obrneš pete navzven, prste na nogi navznotraj. Roki so še vedno odročene. Z udihom jih dvigneš gor nad glavo. Lahko pogledaš nebo. Začuti razteg. Izdih, se spustiš do dol. Ko si vzporedna s tlemi, se ustaviš. Gib je šel iz bokov. Poglej dol. Roke so ob ušesih. Udih, se dvigneš nazaj gor s stegnjenimi rokami. Stani tle. Če danes ne moreš imeti roke stegnjene, jih imaš lahko v bokih. In ponoviš. Izdih. Deš to dol, dokler nisi vzporedna s podlago. Tam se ustaviš. Izdih vse do dol. Tle se primeš za prstke, za palčke. Se povlečeš sebi, znova izdih, predklon. Prsni koš potiska naprej, sedne kosti gor, položaj aktiven. Dihaj. Udih, poglej naprej. Odtle daš lahko dlani, roke v pas ali pa jih stegneš pred sabo. Udih, se dvigneš vse do gor. Če si imel roke gor, odročiš. Obrneš levo stopalo proti zgornjemu robu blazine. Z izdihom se bomo spustili vse do dol v trikotnik. Poglej gor, dihaj. Poravnaj spodnji del trupa, stranski spodnji del trupa s podlago. Boki potiskajo naprej, medtem ko se zgornji del trupa hoče nagniti nazaj. Dihaj. Izdih, pokrči levo nogo, položi levo dlan na podlago, dvigni desno roko gor, spustiš dol ob ušesu z izdihom, podaljšan trikotnik. Zgornjo roko steguješ naprej, je močna, aktivna. Desni bok odpiraš, medtem ko leva sednica potiska nazaj. Leva roka, leva rama se odriva od levega kolena in obratno. Udihom se dvigneš gor, bojevnik 2. Poglej mimo leve dlani, potopi medenico, močne noge, močen trup. Povleči sramno kost k sebi in gor. Dihaj, začuti ogenj v sprednji nogi. Izdih, položiš dlani na podlago.
stopiš nazaj v desko, se spustiš vse do dol. Prepleteš dlani za hrbtom, vdih, prsni koš, glava, poglej gor, šalambasana. Izdih, dol. Položi dlani na podlago, vdih, strešica. Izdih. Počasi poglej naprej svoje dlani, z vdihom stopi, skoči med dlani. Izdih, se stisneš k sebi, utanasana. Vdih, se z močnim ravnim hrbtom dvigneš vse do gor, odročiš, roke grejo na tvojo glavo, poglej gor. Izdih, odročiš. Dlani so ob stegnih. Vdih, daš dlani v položaj molitve pred prsnim košem, skloniš glavo, izdih.